Protože spet na mojem kanálu a danes mám za vás trenutné favorita. Bom rekla, da so mesečni, ker je august že gotov. September je skoraj že na polovici, ki jih trenutno veliko uporabljam. Nimam jih za ne vem koliko, niso vsi samo kozmetika, je nekaj drugega tudi. Tako da, ja, predlagam, da kar začnemo, ker drugače bomo spet predolgi. Da gremo najprej k kozmetiki. Jaz sem ta mesec veliko nosila glose, oziroma ta mesec, če priznam, oziroma v augustu sploh nisem veliko nosila make-upa, ko pa sem, pa nisem nosila takih padljivih šmin, kot je ta recimo, ali kakšne bolj barne, temveč sem imela na usnicah glos in sta dva, ki sem jo nosila skozi poletje, to je tale prvi, ta je od Make-up, ne vem, če je to Make-up Revolution, I Heart Make-up, to je The Wow I Woke Up Like This Gloss in pa od Mizlina, ne vem, katerega odtenka je, ker je v bistvu odtenek, ne. Tu piše 71, pa pač številka gor, da ne vem, se vidi, voda se vidi. Torej, to je ta gloss. Torej, to sta glosa, ki sem vam predstavila. To je od Mizlina, bolj roska, stale bolj nude je od The Wow-a. Ne vem, če se kliče The Wow, ne vem, kak je, to je kozmetična znamka, ne vem, skratka na ličilih.si. Sem to dobila v Mystery Box. Cena glosov ne vem, koliko so, ker se ne točno ne, mislim, ne vem sploh koliko je, ker ta je bil v Mystery Boxu, tega ne vem, odkot imam. Mogoče z kolendarja. Ja, mislim, da je ta z kolendarja adventnega. To so glosi, to je kar je od usnic sem. Potem lahko gremo na paleto senčil. Vem, da ni nova, vem, da je prišla ven pred enim letom. Ne vem, če se jo še da dobi, da bom pogledala, vendar dvomim, ker mislim, da je bila limited edition, ampak bom pogledala. Torej, to je od I Love Sarai paleta znamke Colourpop. Ta je, imenuje se Sossy. In ima dve metalik senčki noter in dve mat. Jaz sem, ko sem uporabljala senčke, sem uporabljala te štiri. Sicer sem uporabljala nekatere druge palete, vendar v večini sem uporabljala te štiri senčke. Ne vem, koliko poznate znamko Colourpop, je ameriška znamka, tako da če boste naročevali, boste morali plačati carino. To je na strani s te paletke, torej dobite te štiri senčke. Zdaj sem naredila video, en vendar je bil, mislim, da v angleščini v tej paletki. Bom zdaj pokazala swatche vseh senčk. Najprej bom pokazala metallic barve. To sta metallic senčki. To je en potek bil. Bom pokazala to en potek. Sem preko, pa dobro. Pač senčke so res pigmentirane. Tiste, ko poznate Colourpop, veste, da so njihove senčke the best, glede na ceno. Ta je malo bolj tako, malo teže se zabriše, kot vse temne senčke, ampak, kot pravim, glede na ceno so top. Naslednja stvar, ki je še make-up related, je highlighter, ki sem ga omenila v videu v prvih vtisih. To je Lightning Triple Baked Highlighter, Triple Nature, ja, Triple Baked. V odtenku Lightning, meni je že embalaža mi je že, takoj ko sem videla, da ličila, ki se jih to prodajajo, sem šla čekirati, če ga lahko dokupim v fizični trgovini in potem ste mi pisala, da lahko. Ampak sem se potem vseeno odločila, da ga naročim na ličila.si. Tako zgleda. Bom povedala, kaj me jezi pri tem highlighterju. Vse je ok, vse, samo ni mi všeč, da pač vsebuje velike bleščice. Nimam highlighterja še na obrazu, tako da ga bomo zdaj nanesla, da boste videli, o čem govorim. Ta highlighter, da bom ga isto posvačala, vsebuje velike bleščice. Drugače je ful pigmentiran, ampak mene jezijo te velike bleščice. Ampak sem našla tehniko, kako se jih lahko znebim. Torej, pomočite čopič v highlighter. Ga otresete. In nanesete na lica. Tadam! Mislim, da ne rabim preveč govoriti pa razpravljati o tem highlighterju, ker je da bam. Mislim, da ta highlighter paše na
tak tenko, že mislim, tiste, ki so pač na temnega, logično, da ne. Ampak če pač iščete highlighter, cenovno ugoden, tu je. 8 evrov stane, 7,99, nekaj takega. I think, bom preverila, postila linke spodaj, blablabla. Potem imamo še en brozer, ki mi je bil všeč. Tudi to veste, da sem objavila v videu v prvih tisih. Takrat sem že povedala, da bo verjetno to moj favorite bronzer, ki sem ga, samo to sem uporabljala na mojih ličkih zadnje 3-4 tedne. Samo ta bronzer, nobenega drugega, že tistega sem jo postila odale od Mizlina, tako da ta je res, da bom, ne vem, mislim, da stane 10 evrov. 10 ali 12. Nisem točno prepričala, kot rečem, ponovno, ne vem, sicer nekaj časa je že, se lahko dobi kozmetiku NYX na rečila.si, če se nište vedele. Tako da ne rabite norčevati iz tujih strani, ne vem, kak je, če se kje je da drobiti še drugje pri nas v Sloveniji. Ampak vem, da so tudi dobiti na rečila.si, tam sem tudi jaz naročila svojega. Moje je v odtenku Medium, ja, in je matte bronzer. Tako da, ta je res bom. Imamo ga zdaj na obrazu, tako da lahko vidite, da je res top. Tako da to je to. Potem za make-up imam še fiksirni sprej, ki sem ga dobila kot darilo pri mojem nakupu. Ne vem, mogo se nakupiti do preko 40 evrov ali preko 30, ne vem. In potem si dobil to darilo plus še dve vzrave. Videla, da Daisy Marquez, ne vem koliko poznate Daisy Marquez spet, je youtuberka. In je rekla, da je pač to njen najboljši fixing spray ever. In ga redno uporablja. Jaz še ga nisem nanesla gor. Tako da ga lahko zdaj. V bistvu kar naredi je, da vse produkte, ki si jih nanesla na obraz, zlije skupaj. Tako da zgledajo, tako da se tisti prehodi ne vidijo. Zdaj mislim, da smo z make-up produkti gotovi. Zdaj pa gremo na en balzam, ki sem ga nehote, ki sem ga čisto slučajno kupila v Millerju en mesec nazaj. To je od Eusa, ker sem iskala nek vlažilen losjon za telo. In sem v bistvu našla tega, slučajno sem šla mimo in sem videla, da imajo Eus te balzame oziroma body losjone. Ker vedno po kopanju je bila moja koža zelo, zelo, zelo suha. Sploh poleti, ko je bilo sonce res tisto ekstremno, je bila moja koža ekstremno suha in sem se vse luščila po celem telesu. In sem pač sklenila, da nekaj moram storiti, sem tega kupila, diši ekstremno. Mislim, da stane okoli 4 evre. Edino, kar mi ni všeč pri tem je, da malo teže gre ven, ampak to ni problem, ker ga lahko spraviš ven, če malo bolj pritisneš. Zelo diši, se lepo vpije v kožo in ta je z jedlečkom granatnega jabolka, kartevo maslo in avokadovo olje. To je pa primerno za normalno do suho kožo, kar sem jaz definitivno rabila poleti. Tako, zdaj pa smo z beauty produkti dejansko končali. Zdaj imamo še dva, ki nista beauty related oziroma ki nista povezana z make-upom. In sicer prvo, kar je, ste videli že na mojem storiju, če me sledite na Instagramu, je ta knjiga, Zgodba mojega življenja. Moram reči, da sem dolgo premišljavala o tem, da bi se rada kupila eno tako knjigo, vendar sploh nisem vedela, če obstaja. Ker, ko sem jaz bila mala, je meni mama kupila tisto, ko je bila mama noseča, v bistvu, skozi celo nosečnost je pisala knjigo tisto, kot je zdaj imajo nosečki in dnevnik, ne vem, če sledite temu. Je ona pisala v bistvu to, kak je njena nosečnost potekala, koliko kil sem imela, kak sem se razvijala, po rojstvu, skratka vse v mojem otroštvu, ko sem bila dojenče, ko sem malo odrasla in sem pač hotela nek upgrade tega in nisem nikoli videla, da je pač kdo to prodajal. Na kar sem videla na storiju ene osebe, da je to objavila, da je pač dobila to knjigo in sem šla gledat in nisem točno vedela, kaj je to, pa sem šla brat informacije na tej spletni strani in sem videla, da je to dejansko knjiga, ki jaz iščem že celo življenje. Tako da vsem, ki ste iskali podobno, ki
ne veste, če bi lahko, oziroma če bi naročili ali če ne bi naročili, pa niste sigurni, vam priporočam, da naročite, ker je to knjiga, ki jo lahko hranite za celo življenje in jo predajate naprej mnogim generacijam. Jaz sem svojo kupila, nisem jo dobila in je ne oglašujem zaradi tega, ker bi bila sponzorirana oziroma ne vem kaj vse, ampak zato, ker mi je knjiga zares ok. Stane 24,90 € in zraven dobite še eno kulico, ki jo zanimam pri sebi in pa lepo tako pentljico. Pride ful lepo zapakirano, pa še sporočilce dobite zraven, tako da je res knjiga vredna vsakega centa. Zadnja stvar, meni ne morem se ločiti od nje, jaz se ful navežem na ene stvari in na te sem se ful navezala in si ne morem se zut, ne morem, vedno imam bute, še naraj bi imela obleki, večerni obute. In sicer sem si kupila te hude čevlje, replika Balenciaginih knit sneakers, če sem prav govorila, Balenciaga, the best. Jaz sem jih kupila v Teliju prejšnji teden, stane so 30 € in ja, ne vem, mogoče niso za vsak okus, ampak meni so definitivno topčina. Tako da, to so produkti, ki sem jih imela namen omeniti v tem videu. Upam, da vam je bil ta video všeč. Dajte se naročiti na moj kanal. Lajkajte ta video. Sledite mi na Instagramu, kakorkoli, karkoli želite. Prihaja več videov v prihodnje. Tako da, najlepša hvala za ogled še enkrat in se vidimo v naslednjem videu. Čau!